pozdravljeni, kako je pa tebi ime? Jaz sem Matevž Kveder. Matevž si rekel? Ja. Zakaj pa piše tu Aljaž? Ker je pri mojih namunki jih tri dni nazaj odletela ena... Pa si si mogel sposoditi drugo? Pa, vse zgodi. Matevž, povej mi, učitelj pa je, tvoj učitelj? Se mogoče bi navedel, ko sem videl golični harmonika, veš. Povej mi še, a je Robi strok učitelj? Ne, glih prav. Glih prav. Bravo, Robi. Kde mi poveš še nekaj, vas pone Slakove glasbe uči tudi kaj druga, mogoče kaj bolj, kakve vice, pa kakve bedarije, pa... Ne, tukaj je pa bolj fajn glasba, pa se imamo fajn. Pa se imate fajn, pa nič ne spijete. Kak sok? Ne. A ne? Malo moram nahecati, ker vidim tudi, da je naredljeno pa poslušam. Daj mi povej, a te je bilo kaj strah pred komisijo? Ko sem prišel, me je bil strah, ko sem pa igral, tečel je pa šlo vse. Super. Pa povej mi, a mogoče poznaš kjerga od žirantov? Ti kjer bo v spominu stal, kjer to je ocenjeval? Ne. Ne, vse časih je to boljše, odklopimo se. Matevž, eno vprašanje še, kaj mi boš pa zdaj le zaigral? Potepuha, se ti rad potepaš? Ojo. To če kakvi put si? Mogoče pa. Ok, kaj te nati pa, a tam je stav, ja. A veš, ti so neki odeljnica, nekaj pa to, pa kaj se zdaj splača vlaga, te krizni časi pa to. Potepuh, pa Matevž, izvodi. Dajmo en aplauz za njega.